Lep pozdrav, sem Igor Prasel iz Slovenske kinoteke in sem zelo počaščen tudi osebno, da sodelujemo Slovenska kinoteka pri projektu Vzhod-Zahod, meje skozi film in zgodovino 1945-1954-2025. Predvsem zato, ker v kinoteki, Slovenski kinoteki, ki je muzej filma, nekako naše poslanstvo je prikazovanje zgodovine filma in filmske zgodovine. S tem projektom gremo ravno pač v zgodovino in prikazujemo, oziroma retrospektivno prikazujemo filme iz tega obdobja, obenem pa se še pogovarjamo z zgodovinarji, z filmskimi kritiki in nekako analiziramo, kaj je nastalo, zvemo, kaj je bila propaganda, zvemo, kako so se ena stran ali druga stran ali tretja stran, kaj je poudarjala pri teh pomembnih filmih, predvsem pri filmskih obzornikih in dokumentarcih. Jaz imam pa še eno osebno zgodbo, s tem povezano. Prihajam iz Milskega hriba, iz Hrvatinov, kjer je moj dedek Oreste Guglielmo Prasel v bistvu bil edini od 8 bratov in sester, ki so ostali na jugoslovanski strani. Vsi ostali so optirali za Italijo. In to obdobje me je od vedno zanimalo. In dedek in babica nista nikoli hotela govoriti o tem, ker sta rekla, da so bili to težavni časi, da so se dogajale tragedije, da je to bilo grdo in da je bilo za pozabiti. Sam sem se tudi svojo diplomo na novinarstvu ukvarjal z temo Osimski sporazum in optanti. Analiziral sem 2 italijanska časopisa in 2 jugoslovanska in že tam sem videl, kako je ta propaganda potekala. Ko smo se združili moči Kinoatelje, Slovenska kinoteka, Kapela Underground v sodelovanju z kinoteko iz Humina in z mnogimi arhivi, predvsem Slovenski filmski arhiv pri Arhivu Republike Slovenije, Institutu Luče, Hrvaška kinoteka, smo pa videli, da dejansko je materiala ogromno in smo si zastavili pač to prvo leto kot nek pilotni projekt, kjer bomo nekako raziskovali, kaj bomo prikazovali, tako da smo praktično vse celovečerne igrane filme iz tega obdobja, iz italijanske in slovenske strani pomembne igrane filme nekako že letos pokazali. Ostaja nam pa še ogromno dela pri raziskovanju filmskih arhivov in predvsem obzornikov. In recimo v Ljubljani za naslednje leto, tudi v povezovanju z Dunjo Jelenkovič, raziskovalko pri Univerzi Ca' Foscari v Benetkah, imamo zamisel, da bi pripravili en mednarodni simpozij na to temo in da bi dejansko dobili materiale še ne samo iz italijanske in jugoslovanske strani, ampak tudi iz britanskih zavezniških sil, ameriških, novozelandskih, francoskih. Poskušali bomo dobiti vse, kar se da, da dobimo to neko popolno sliko. Se mi zdi pa pomembno, da s tem projektom poudarjamo tudi, da je treba ohranjati filmsko dediščino, da je treba restavrirati in digitalizirati filme, zato da bojo na razpolago tudi mladim rodovom. In smo že naleteli na probleme, predvsem na slovenski strani gre ta filmska restavracija zelo počasi, vendar če je nek projekt, za katerega se izkaže mednarodno zanimanje, potem se določen film uvrsti na neko prioritetno listo, tako da recimo konkretno pri filmu Franceta Štiglica Trst upam, da bomo do leta 2025 dosegli skupnimi močmi, da bo ta film pravilno in v popolnosti restavriran in digitaliziran. Kaj še dodati? To, da še enkrat poudarjam, kako pomembno je, da imamo predavanja zgodovinarjev in v bistvu mislim, da v Ljubljani nismo še dosegli tega, da imamo na nek način spopad v navednicah zgodovinarjev iz ene ali pa druge strani, da tudi vidimo, kako oni gledajo na stvari, kajti nažalost danes živimo v družbi, kjer imamo 2 ali pa 3 zgodovine, vsaka recimo politična stranka oziroma politična ločina si predstavlja oziroma zgodovino po svoje piše, kar ni v redu in mislim, da lahko skozi ta projekt in skozi vse, kar bo napisano, kar bo posneto, kar bo povedano, kar bo prikazano, do leta 2025, ko je velika ideja, da bi se predstavil ta filmski program tudi okoli po Evropi, po svetu konec koncev, da bomo imeli že tudi sami neko konkretno sporočilo, neko konkretno vsebino in da bomo lahko na bazi, na temelju analize, ki jo bomo čez leta delali, pripravili nek edinstven v bistvu zapis, monografijo, spletno stran in na spletni strani podali tudi informacije, kje so razpoložljiva filmska gradiva. Tako da pač je to projekt, ki se bo vsekakor nadaljeval.
upamo na posluh tudi financerjev, kajti letošnjo edicijo smo skupaj naredili zelo udarniško, zelo partizansko bi se lahko temu mogoče reklo, vendar se vidi, da predvsem to, da zanimanje je in zaradi tega je pomembno to početi še v prihodnosti.